Zares, danes je dan, ki je naredil Gospod. Veselimo se, da zapeli naši pevci, tako je. Danes je Šmarska dekanija, občina Šmarje in ta del in naša celjska škofija bogatim za še eno obnovljeno središče. Lunaščina, streha in vse to, kar je bilo potrebno, da bo tudi vse ostalo ohranjeno za čas za danes in tudi za jutri. In to je pomembno dogajanje. To je opazil tudi blaženi papež Janez Pavel II. 17. maja leta 96 ob svojem prvom misku v Sloveniji, ko je vzkliknil: Bog ne razvoji predano Slovenijo. To deželo, ki se dviga iznad Jadranskega morja do alpskih vrhov, preko štajerskih gričev do pomurskih nižin, deželo obrito z zelenimi gozdovi in prepredeno z bistrimi rekami, deželo obrito s cerkvami in cerkvicami, kapelami, znameni in križi. Kaj to pomeni? Pomeni, da to bivajo verni ljudje. Čudovita govara, nišče nišče v Sloveniji govoril. Bog ne doslovi predal v Sloveniji. Po četosti pohvali je sledilo prav tako v Sloveniji svarilo. Pazite, da vam to dragoceno izročilo ne bo umiralo pred vašimi očmi. Eno pa, početovska beseda, toda dokler imamo tu naše dobre duhovnike in vidne vernike in njihove sodelavce, ki bolje poskrbijo za ta svetišča, a ne samo za svetišča, tudi to, kar se svetišče dogaja, smo lahko veseli in bogohvaležni, da bomo vredni in da bomo ohranjali to dragoceno duhovno izročilo, ga tudi bogatili in ga kot tako ga potem izročali Bogu, ki prihaja za nami. In zato smo res tako veseli in hvaležni in prisrčna zahvala še enkrat vsem skupaj, tebi, gospod župnik, in vsem skupaj, ki ste v teh kriznih časih tudi zmogli, da ste to naredili, kot se rekel, veliko tudi za prostovoljnim delom in tudi to vemo, da ni tako enostavno, ker treba najti čas, ker treba vse ostalo prestiti in iti in sodelovati tukaj v tej skupni akciji. To povrni gospodom vrčarjem in vsem članom, ki ste pač tukaj sodelovali. Namen pa je seveda še veliko večji. Da bi se tukaj tudi v tem središču upamo na boljše čase, tudi na več duhovnikov in duhovnih poklicov, da bi se tu, kar se da veliko krat, uresničevala tista neveška lestnica, ki je v svojih sanjah videl čak Jakob, ko so se angeli dvigali po najbližji lestnici na dol, in dol pomeni, da se tu srečujemo z Bogom, da se tu dviga naša molitev in da prihaja nam Božji blagoslov, ki ga današnji dežek tako čudovito simbolizira. To se pravi, da se tu resničuje delo rešenja. To, kar je Jezus naročil svojim učencem, pojdite, učite se narode, karkoli sem zapovedal. Ne bojte se, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. Naročilo se uresničuje tudi danes in se bo uresničevalo do konca sveta. In je bo konec, in tam pravi došli znanstvenik, imamo se dobismo oči od ona stop novega neba in nove zemlje, kjer prebiva pravičnost. In mi smo v tem času, ne Kristo svojim prvim prihodom, njegovim drugim prihodom. To je čas cerkve. In mi smo stopili to dogaje, ne samo učenci Jezusa Kristusa, ampak tudi mi, ko smo postali kristjani. In sedaj imamo to lepo nalogo, da smo kot kristjani nosilci teh vrednot Božjega kraljestva, nosilci vrednot svetega evangelija. In to se dogaja hvala Bogu, še vedno v naših domovih in družinah, v naših vernih občestvih župnijah in Bog daje, da bi tudi ti krizni pojavi so nekako bili spodbuda in vabilo, da bomo še tem bolj iskali res pomoč in tolažbo in rešitev Jezusu Kristusu, našem Gospodu,
in da srečanju z njim prav tukaj pri obhajanju svetih skrivnosti, kjer se uresničuje delo odrešenja. In prav čas, v katerem smo, je zelo pomemben, kajti bliža se novo šolsko in verovučno leto, ki je tudi nekako nagovor za vse nas. Tako šolsko leto, kako ne bo reči, kako mladega človeka uvajati na pota življenja in ga spremljati. Kljub vsem težavam, ki so, pa vendar je to nekaj izredno pomembnega in temeljitega. In to je naloga šole, izobraževanje, tudi vzgoja naj bi bila prisotna. In istočasno uvajanje mladega v drugim vseh nas v duhovno, v krščansko življenje. To pa je seveda naloga vsebih naših ljudi in še prej seveda naših domovih družin, ki so cerkve male, ki so prve nekako poklicane, fine namreč, da so nosilke teh vrednot evangelija in da znajo to posredovati otrokom. Kajti, kje smo se mi naučili moliti? Pokajati praznike, nedeljske maše in zato, doma, naši starši, naši dedeki, babice, naši potri, naše tete, naši strici, ja ti so nas uvajali in tudi nas, živa družina to letno roko. Čeprav se zdi, da marsikdaj družina ni več os te naloge izpričajo, vse mogoče vplivo in vemo, kakšni so, ampak vendar, vedno pa tudi žodnji pomaga, družini pomaga žodnija, s tisto lepo stanovo, ki se reče veluk, kako še koli je že, je zaklad za naš čas in vse to naj bi se v tem obdobju, ki je pred nami, nekoliko prenovilo. Zakaj? Papež Benedikt XVI je napovedal leto vjere. Leto vjere, ki ga ne bi potrdilo, da takrat vjere v vsakem kristijanu, v naših domovih in družinah, v naših žurnijah, pokazano je leto vjere o 50-letnici Vatikanskega koncila, ki je bil veliko dovolen. Tam prejšnjem tisočletju, od leta 62, 60, prav tehnični dogodek, ko je 2500 škofov po nagibu Svetega Duha razmišljalo, kako bi naj cerkev danes v 21. tisočletju uresničevala svoje duhovno poslanstvo. In veliko tega je bilo že uresničenega. To, da smo danes tukaj pri bogoslužju, recimo v domačem jeziku, da smo tako povezani med seboj, da vi, pevci, sodelujete, da so tukaj ministranti, da so tukaj pravci, da so tukaj zvete ljubice Ukraina, da so tukaj katehetni katehistnje, da so tukaj žurnijski sveti, da so tukaj kočari, to je vse nekako spodbudil drugi vatikanski cilj. Še zdaj reči smo vsega uresničili in zato, da je papež dali ne tem leto vire, nekako na novo vzeli v roke te čudovite navodila, te otoke in jih nekako z njih bogatili naše krščansko življenje. Pa še drugi otrok, vatikanskega koncila je, to pa je katehizem katoliške cerkve, ki znamo, da skoraj da ne znamo, je to zajetna knjiga in je to zaklad naše vere. Skrbno popisan in to bi naj bilo tudi vodilo za druge, nekako priročnike, za naš veru, za vse to, enega smo že dobili, katehizem za mlade, to je glasno. Ljubke, ja, tako, imaš, imaš, dobro, vidim, in namreč lani ga je papež na veliko delil mladi v Madridu. To je bilo to svečanje, svetovno svečanje mladi, ki je bilo tam in je bilo domino na mladi gledališču, pa provento spara v Madridu, kako morje. Ampak, kot tega mladega človeka pogledaš v blizu, vidiš, da bo pogled čari, da se je z njim nekaj zgodilo, da je srečal Kristusa, da ga to osrečuje, da nima to nekaj kompleksa, ne vem kakšnega, ampak da je to vesel, da je kristijan in da ga to motivira in da vodi in da resnični vrednotama življenja, je to pa je nekaj. In da katekizem to dela, ima 524 vprašanj in odgovorov v jeziku mladi in način, kako bi mladi razumel, in še mi bismo stari, pa po srcu, koliko to je mladi, in zato vidite je to. In pa se ostale učenike najbolj naoblikoval ta katekizem katoliške cerkve, kajti je res, da se marsikje opaža, da je prav pomagljiva verska izobrazba, kriva tudi nevere, ali tudi odhajanja od Kristusa in cerkve. In zato
si bomo morali v bodoče še bolj prizadevati, kar se da za usklajeno to preučno izobraževanje oziroma katehezo, vajne krščansko življenje, ki mora biti pa vedno seveda povezano tako s družino, kako tudi seveda z župnijo, kjer se to dogajanje dosega svoj vrhunec pri uvajanju svetih skrivnosti, svetih zakramentov. In tu so seveda mnogokrat težave, kot so bile težave celo v apostolskem zboru. In to smo danes slišali v današnjem evangeliju, kriza celo v apostolskem zboru. Ko Jezus govori o posebni iskrenosti vere, o svojih navzočnosti na bližnjem telesu, o tem, da nam daje samega sebe podobo kuha v hramu, to delate moj spomin, to je moje telo, ki se daje za vas. Pa so rekli mnogi, to je vsega, to je mora razumeti. In so odhajali in je tako. Kaj Jezus? Obrne se 12 jeli. Vaši ljudi, vi odidi, lahko greste. To je rekel, lahko se to razumijo. Če vam kaj ne paša, nič ni rekel, ker čakajte, se vam malo zmeni, ter vam vsako nekaj razpusto, pa vam bo šlo. Ne, nič. Če vam kaj ne paša, lahko greste. Nastala je zareka. In Petr kot vedno, mi to preleži. Gospod, komu ne gremo? Samo ti imaš besede večnega življenja, vse ni druge poti. To je za vse čas. Ni druge poti. To je to. In ko nas muči vse mogoče te težave in problemi, a ne pozabimo, da se pa vendar v tem svetu tako preizkušen večkrat, ki je toliko vseh mogočih krivih poti, pa vendar uresničuje delo vprašanja. Jezus Krist se vedno zna. In znam je to njegove duše, to je evangelij. Tudi na našem drugo berilo je tudi zanimivo. Za vse, ko pravi apostol Pavel, žene ne bodo dane svojim možem kot Gospodu. Kad je moš čovjek dava ženi, kako je Kristus dava cerkvi, tudi kako je Kristus dava cerkvi, tudi može, tako bi ne bodo žene urejen svoj možem in to požera ne sliši. Treba da vredno slušati. Vred, poslovar daj. Može, ljubite svoje žene, kako Kristus ljubi crkvo, ki je dal za njo in jo posvečuje. In kakor tako smo tudi može, dož ljubite svoje žene, kakor svoja lastna telesa. Se pravi, navodilo je može in žena, ki tisti med sebojni povezanosti in ljubezni in soodgovornosti in sodelovanju seveda. Torej, može, ljubite svoje žene, žene ljubite, ljubite svoje može, to je eno in drugo, to je načelo Jezusa Kristusa in njegovega evangelija. In to je važno. Veseli smo, da se na našem času, ko vemo, kakšne so mnogosti te težave, da pa raste število tistih, ki so odkrili lepoto lepega, urejenega, tudi zakramentom svetega zakona, posvečenega življenja. Pa da Bog proroke nam naraščajo. Ja, da je lepo javo. Ne samo pri nas, tudi v svetu. Se vidi do 3. junija, oziroma 4. junija, na Svetem kongresu, na Svetovnem kongresu družin na Milano. Milijon mladih zakoncev. Milijon. Skupaj s papežem. Mi so sami in skupaj s okolnjaki razmišljali, kako danes živeti v družini kot kristjan, ki je razpeta, razklarana, vse nekaj. In so tudi sami gotavljali, da jih rešuje usidreno svetu v Kristusu, molitev, bosluže. In to mi daje isti zared in zgod in boč in boč. In še bolj so gotavljali, da raste število, to se pravi tisti, ki odkrivajo to vrednoto, tudi raste število staršev, ki odkrivajo vrednoto večjega števila otrok. Tudi pri nas. Tudi pri nas, vaši odkrivajo znam družine za več otroki. In to je tisti blagoslov, ker se nauči doma v svezi socialnih kreposti,
kako živeti z drugim, kako da vidite pred drugim. To je čisto drugače, kot če imamo tu seveda nekega razvajenega otroka in pač nepripravljenega za soočiti se z nalogami življenja. Vidite, tako da je tu res Božja beseda vedno luč in tudi nam naj bo spodbuda in vabilo, da bomo skušali v novem šolskem in učnem letu storiti, kar je naša moč. In to se da. In mi smo veseli in smo hvaležni, da mnogi pomagajo pri katehezi, pri poučevanju, pri uvajanju krščanskega življenja. Sam vemo, da tudi spet štepelo, ne vem, če grbe gospodične Pavli, kaj je bilo, vidite, tako da, to je isto. In mi si želimo, da bo veliko takih dobrih in zvestih sodelavcev, imamo tudi ustrezno priložnosti za izobraževanje te katehezi in katehistim, in potem bi se naj tudi nekako povečala ta kvaliteta tega uvajanja krščanskega življenja in s tem tudi rasla tista notranja moč in pripravljenost sprejemati vsakdanje življenje radosti pa tudi križe. Vemo, da je se v cerkvi danes veliko piše, žal seveda tudi mnoge negativne stvari, ki se žal tudi dogaja. Pa ne sprejemo problem in si iskreno prizadevamo, kako bi nekako reševali te težave, katere smo žal zavedli. In se iskreno trudimo, da bi to pomenilo za vse nas kritske različni prenovi in poboljšanje našega krščanskega življenja. Je pa tudi res, da moramo računati s tem, da je cerkev sveta, ker je svet ustanovitelj, Jezus Kristus, ker so sveta znamenja, ki se v cerkvi ohajajo, ko so zakonjeni, je tudi grešni, ker smo ljudje grešni. Toda, to, ker mi sami sveti maši molimo, vsemogočnemu Bogu in vam, bratje, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, zato prosim sveto Devico Marijo, Sangre in Svetike, prosite za me, da se bom poboljšal. Dokler to iskreno molimo, smo na dobri poti. In ako vsak mogu gleda moči. Če bi to prenekali, potem pa se da ni dal. Zato se moramo nekdo vračati Jezusu Kristusu, njemu, ki nas je poklical in izvolil, da smo njegovi sodelavci in skupaj z njim prvitelji Božjega kraljestva. In cerkev je kot mati, ki je rekel pokojni papež Janez XXIII. Pravi in dober otrok, če tudi mati kaj narobe naredi, ne bo nikoli kritiziral svoje matere, ki bo vedno brat imel. Tako skušal bi mi biti pasni, da bomo kljub vsem težavam, pa vendarle se zavedeli, da smo vsi ta družina in da skušamo pač po svojih močeh pomagati in reševati. In zato se to in še marsikaj drugega naj raste v tem ob srečanju z Jezusom v molitvi, pa bi se ti maši pri takih razrednih prednih priložnosti našega krščanskega življenja. Da v nas raste ta pripravljenost, da bomo vse, vsakem trenutku znali sebi in drugim odgovoriti o razlogih našega verovanja, in zlasti našo vero potrditi z deli, deli dobrote in ljubezni. Saj nas Jezus uči iste nove pravičnosti. Popravi, če delajo dobro tisti, ki vam dobro delajo nič. Amo, ljubite svoje sovražnike, potrebno ste otroci in večjih pravočeta, ki daje več podobni in dobri in solce pravični in krivični. Pa še ne pozajmo, Jezus pravi, kaj gledaš Ive v očinu svojega bližnjega? Izdeli bruno na lastnem očesu. Potem išči v očesu Iver smet v očesu svojega bližnjega. Pomeni, prenovo moramo začeti vedno pri sebi. Kot je rekla mati Terezija, novinarju, ki je rekla mati Terezija, vi bodo veste, kaj je treba storiti, da se bo cerkev pomoči. Jaz in vi se mora boljšati, bo cerkev tudi boljša. Tako, mati Terezija. Vidite, tako da smo res tako veseli, da smo danes doživeli, da nam je vedel Gospod. In da bi to v njeno središče bilo vabilo, da bi obnavljali tudi središče naših domov in družin in seveda tudi našega srca, našega krščanskega življenja. Naj nam bo na pomoč še ta stara zavezna dogodek iz današnjega Božje besede, ki je tudi zanimiva. Izraelci, saj so bili tudi nemočni in večkrat
Se vemo, kaj je bilo. Bog je rešil v služnosti, pa so tam vremljani, pa v Mojzi so delali mnoge težave, ampak Mojzi je vedno nekako usmeril na pravo pot. In potem je bil naslednik Jozue. Ko so šli že preko Jordana, preko druge države, državo, ki je bilo vedno v Gospod. Pa so se tam začeli spogledovati z sosednjimi narodi, ki so bili druge bogove. Pa z njih je grešili na varami. Mojzi so je pripravljeno, pa je radost. Pa je rekel, preko, zberimo v Sihemu zbor vseh starešin in predstavnikov ljudstva. Ko so bili izbrani, rekel, zdaj pa da se razmeni. Komu boste služili? Ali bomo še nekaj spravili služnosti, kjer se prijavljajo to deželo, ali po bogovom malikom Amorejcu. Jaz in moja hiša bomo služili Gospodu. Svojitelj mora biti odločen. Svojitelj mora vedeti, kako hoče. Jaz in moja hiša bomo služili Gospodu, ki bo kako hoče. Pa so jih mokri dali, da nismo služili Gospoda. Saj ne znam reči, tudi mi bomo zvesti. Zadajite, dobro zvijite, tako biva vse druge, tudi dobro kristijan. Da, dobro kristijan, naraste, posrečen z Jezusom, tudi v tem svetišču, časti in ami, in svetom Joakimu, v vsem način zavedni, da vas matere, starši, čepe, matere, in da bi tu res rasti v tem dodanem človeku in potem z našim zgledom in našo molitvijo, resnično gradili Božje kraljestvo med nami, za naš blagor in za blagor naše domovine in svete cerkve.